Spoštovane občanke in občani, spoštovani obiskovalci portala Kozjansko info, prihaja čas novega leta, ko je priložnost, da se ozremo nazaj in da seveda si za naprej zaželimo zdravja in pa uspehov v prihajajočem novem letu 2012. Res želim vsem eno uspešno, zdravo leto, ki naj zaznamuje dobre medsebojne odnose in pa seveda zdravje pri vseh.